Ali si že kdaj videl, da bi se drevo sprehajalo po travniku? Nisi? Kako pa to, da so potem drevesa razširjena povsod? Seveda se rastline ne morejo same premikati naokrog, tako kot živali. Razširjajo pa se na različne načine. Naprimer, z jablane pade jabolko. V njem so semena. Če to jabolko na tleh zgnije, pridejo semena na zemljo. Če bodo ugodni pogoji, bodo iz teh semen zrasle nove jablane. Lahko pa to jabolko poje kakšna žival. Ta žival bo potem odšla na nek drug kraj in tam pustila svoje iztrebke, v katerih bodo semena. Tudi tam bodo lahko iz teh semen zrasla nova drevesa. Rastline pa se lahko razširjajo tudi drugače. Nekateri plodovi se oprimejo živalske dlake in tako padejo na tla daleč stran od drevesa. Spet druge živali pa si delajo zimsko zalogo. Zakopljajo si na primer lešnike in orehe in če jih potem ne pojedo, ob ugodnih pogojih začnejo kaliti. Nekatera semena lahko prenaša veter. Razširjajo pa se lahko tudi s pomočjo vode.